Ja, neč, živo in lepo, zdrav sem skupaj, po dolgem času se spet gledamo. Danes sem se odločil, imam končno eno tako frej soboto, da grem spet malo v Kočevski rok. Začeli bomo danes na Kunču, tudi ta velika planota, ima skor na vrhu Kočevskega roga. Za tisto veliko opazovalnico tam na sredini. Odkar sem bil jaz na zadnje, so dodali tisto zavček tamle, kjer imajo zdaj bale sena pospravljene. In če vidite, se bo zdaj videlo. Tam je dol, ne? Tako da, je vse po starem seveda zelo lepo sem zdaj, pač ja, tale lehko zavček je tukaj, tako da, evo nas na Kunču. No, kot sem rekel, na Kunču smo na hitro zaključili, tu smo sem tukaj, da sem šel pogledat, ker nisem bil že za dolg časa. Zdaj se pa premaknemo naprej proti naslednji lokaciji. Kot sem pa že rekel, bo pa malo bolj zgodovinska, tam pa lahko malo več povedal o njej. Pa pejmo! No evo, smo na drugi lokaciji, ta je zgodovinska, ampak je tista temna plat Kočevskega roga. Zdaj, za vse, ki ne veste, tukaj v Kočevskem rogu so se dogajali povojni poboji, po drugi svetovni vojni. In imate res te grobiš kar precej po Kočevskem rogu, tu so predvsem Kraške jame in Brezna, kjer so pač ljudi not metali, pač so se res grozne stvari tukaj dogajale. Ni to zdaj nič politično obarvano, sem pač povem, da če se bote najdeli v teh koncih, si lahko tu pogledate, so res lepo označena. Pri vsakmu je tako tabla, kjer si lahko preberete, kaj se je pri tistem grobišču dogajalo, iz kje so bili te ljudje oziroma kdo so bili te ljudje, ki so tukaj doživeli svoj konec. In pač ja, jaz zdaj tja ne bom šel snemati, jaz jim šel sem pogledati, ker se mi ne zdi primerno, da se te stvari snemajo in dajo na socialno mrežje. Pač, zato so dokumentarci in oni tu posname na tak primeren način. Mi moramo pa pač, ko pridemo, seveda izkazati neko spoštovanje do teh mest, ker ne glede na to, kdo so te ljudje bili, kaj so počeli in zakaj, nekateri pravi, da so si to zaslužili, se mi ne zdi primerno, da se tam snema in ja, moramo izkazati neko spoštovanje. Tako da sve pravim, jih je precej te grobišč, dobro so označene in ko se pelete po cesti mim, lahko vidite, se ustavite, ponovat so tako bliz ceste, tale, tam ne, 500 metrov v gost in si lahko pogledate, no. Tako da, sem rekel, nisem razmišljal, ali bi dal tu v vlog ali ne ta grobišč, ampak sem rekel, da so tudi stvari, v katerih se moramo pogovarjati in se ne smejo pozabiti. Bo pa zdaj malo bolj taka svetlejša zgodovina, ne bomo se veliko o tem pogovarjati, ker je pač grozno. Takole. Zdaj smo pa prišli do tak glavne lokacije, oziroma tukaj je glavna pauza, ima malička kavica. Smo pa na tej stari Kočevarski žagi, tukaj v osrči roga. Tako da zdaj prvo malo pojem, se okrepčam, pa kaj več povem, malo še posnavam v dron, tako ne prijedu, da bo to vse videl. Poremo pa dalje, bomo videli, kam nas pol pot pelje. Zdaj smo prišli pa na našo tretjo lokacijo, tu je Roška žaga, tukaj v osrču Kočevskega roga. Ta žaga je bila ustanovljena in z njo so upravljali kočevski Nemci. Zanimivo, zdaj sem prebral, da začetki te žage segajo tja že v 14. stoletje, tako da kako je to 700 let nazaj, kar lep čas, ko so se prvič tukaj naselili Nemci. In so pač to žago potem razvijali in to skupno zgradili in ta skupnost je rasla do začetka oziroma med drugo svetovno vojno oziroma po koncu so pol te Nemce izselili in je tukaj začelo pa vse propadati in potem
Zdaj posledično zaradi tega lahko danes vidimo le ostanke te žage in tam so bazeni, kjer je voda še zdaj noter, zanimivo. Baje, da so 100.000 litrski te bazeni, dva sta. In je tudi res kvalitetno narejeno, da kot pravim, še dan danes zadržuje ta voda vso. Je pa tako, na vrhuncu te skupnosti, če tako rečem, je v Kočevskem rogu živelo 25.000 Nemcev, ki so tukaj gospodarili z gozdovi, trgovali z lesom in pač živeli tukaj. Tako da, zanimiv podatek, nisem si mislil, da jih je bilo 25.000, ne. Je to že tako res velika številka, glede na to, da gledamo, da so tu živeli tlele sretni česar, tako rekoč. Ja, potem so pa pač med vojno in po vojni te Nemce izgnali in je tukaj vse skupaj zamrlo. Danes je pa na tej lokaciji takole pač urejena tale hiška, ki je tukaj za mano. V njej si lahko preberete vse v tej roški žagi. Tudi kaže vam roška pešpot, ki poteka tukaj mimo, pa gre pa čez celoten Kočevski rok. Imajo pa tudi skauti tukaj, tu je okoljski center, njihov se mi zdi taka orang hiša oziroma dom. Mislim, da je okoliko 80 ležiš noter, ki je pa tudi na voljo za najem za vsazga tako pač. Za kakšno zabavo ali pa kaj tazga, je res lep plec, ker si umaknjen, mir imaš, noben ga ne motiš, tudi je zabava lahko glasna, brez problema. Tukaj pri tej ležagi imate tudi enega od večjih vhodov v Kočevski pragost. Zdaj, kaj je mišljeno pa ta pragost, to pomeni, da je tu del gozda, za katerega ne skrbijo oziroma se v njem ne gospodari, ne podera drevja nič, ampak se ga pusti, da raste in se oblikuje čist sam. Zdaj, točno letnice ne vemo, kdaj se ga pač pusti primero, ampak jaz sem šel enkrat peš čez njega in je to res čist nekaj drugačnega, kakor pa klasičen gost, v katerem se podera drevesa, se z njim gospodari. Je vse dosti bolj zaraščeno, tako mistično in je res tako zanimivo zavideti. Je pa tukaj pa se problem prebija čez njega, ker tudi če so potke že narejene, vse drevesa, če je grmov, je pač, kot sem rekel, z njim se ne gospodari in se ga pusti primero, da se raste, razvija sam. Tako da, tudi zanimivo zavirati je pa tle, če se naprimer odpravite noter, je kar mesti, da čez prijedete mene dve urce hoje, urca pa pol dve, če se prav spomnim, bil sem par let nazaj noter. Je pa res zanimivo zavirati, tako da tudi priporočamo gled Kočevskega pragozda. Ni pa tudi tropski pragozd, da bojo tle opice pa papige, ampak še zmer zanimivo zavirati. Najo, zdaj sem pri teh dveh bazenih. Zelo zanimivo zavideti, bom pa tako rekel. Če bote šli sem, ni fajn, da not padeš, pa od tega tale je zelo umazan. On sicer je zgleda malo bolj čist, ampak problem je, ker je tako narejeno, da če padeš noter, boš ostal noter. Ni šans, da vam prideš in je tako kar malo scary, ampak moraš biti malo hamlas, da not padeš. Tako da, če bote šli, merkite not z lahkoto, vam pa skoraj da ne mogoče, če ste sami tukaj, tako da merkite, se pa splačajte pogledati. Kočevski rok je tudi posejan s temi takimi lesenimi brunarcami, hiškami, barakcami, kakor vam paše. Jih tako kar precej se vidi, ko se vozite po teh gozdnih cestah, ene so tako na takih lepih planotkah, ene so tako sred gozda med drevesi noter. So pa tu v bistvu določene so privatni lasti, imajo ljudje pač vikende, da grejo na odih v te objem narave. Določeno se pa tudi predvidevam, da v lasti slovenskih državnih gozdov, ker je pak vse tudi državno tukaj ta zemlja in imajo mogoče kakšni čuvaji, gozdari, tako za kakšna prenočišča. So pa vse tako zelo lepo nakrancane, take lepe hiške, ful pašajo v ta gozd noter, v ambijent. Zdaj smo prišli pa še na zadnjo postojanko današnjega potepa po Kočevskem rogu. Prišli smo sem na Podstenice, kjer je zdaj samo še čebelarski dom, pa tukaj je zraven en vikend. Včasih je pa tudi tukaj bila taka večja naselba Kočevskih Nemcev, že tam od leta 1580. Bila je pa tudi žaga. Imate tukaj v tem čebelarskem domu, kateri pač ni odprt skus, maketo, kjer si lahko pogledate, kako je včasih vas gledala. Pa tudi tamle na tabli, kjer pišemo več v tem kraju, je slika na ta maketa in se lahko vidi, da je bilo včasih res velika naseljbina, ki je pa tudi tako kot vse ostale stvari, da zdaj po drugi svetovni vojni ratala zapuščena, propadla in ja, danes je ostanek samo še tale čebelarski dom.
za mano. Evo, draga družba, to je to za danes, od današnjega potepa po Kočevskem rogu. Pogledali smo si kar ne par lokacij, malo smo se par novih stvari naučili. Jaz upam, da vam bilo všeč, no, kaj tazga, ker mene tole le kraljestvo medveda res pri srcu in grem let kle gor. Če vas še kaj dodatno zanima o tem skritem biseru Slovenije, me pa lahko vprašajte spodaj v komentar, z veseljem odgovorim. In to je to, jaz upam, da vam bilo všeč, upam, da se vidimo pol kaj prej, ko pa po letu pa pol spet. To je to od mene do danes, upam, da vam bi bil video všeč in se vidimo. Ajde. Ciao.